Moškega z Floride so aretirali, ker je v Taco Bellu pokazal svojo chimichango. In žal ne govorim o buritu. Ali gre za nedovoljen vstop ali kaj podobnega? Ne, človek, tvoj penis je bil zunaj, ko sem prišel do tebe, potem ko so rekli, da si se dotikal sam sebe. Če ste mislili, da je bilo to nenavadno, primer dobi še bolj nenavaden preobrat. Tudi jaz imam hišno ribico. Kje je tvoja hišna ribica? Tam čez. Ne laže, res ima hišno ribico. To je Inside the Crime, ki ga predstavlja Law and Crime. Sem Elizabeth Milner. Zdaj je pri tem primeru res lahko narediti veliko šal na račun Taco Bella. Šerifovi pomočniki pravijo, da je imel Baja Blast in da je imel svoj chimichanga zunaj. Nobena od teh fraz ni imela nobene zveze z buritom ali pijačo. Je 28. maj 2026, smo v okrožju Flagler na Floridi, v Taco Bellu na državni cesti 100. Je tik pred 1 uro zjutraj in prepričana sem, da je osebje Taco Bella že videlo svoj delež čudnih nočnih obiskov. Ampak ta jih zagotovo preseže. Ali pa morda burito. Ker so po sodnih zapisih zaposleni v Taco Bellu poklicali policijo in prijavili moškega, ki naj bi se, citiram, dotikal samega sebe pred restavracijo s hitro prehrano. Kaj pa počneš, Brandon? Uporabljal sem Wi-Fi. 2497 centrala. V redu. Zakaj uporabljaš Wi-Fi? Moram priti nekam in zato potrebujem Google zemljevide. V redu. Kam greš? Moram priti do Jacksonville. Pomočniki šerifa okrožja Flagler so ga identificirali kot 28-letnega Brandona Irizarija in Brandon trdi, da se ni razgaljal. Pravi, da mu hlače preprosto ne ustrezajo. Katera je napačna? Kaj je narobe? Razložil ti bom v trenutku. Samo drži roke za hrbtom. Prav? Si brezdomka? Ja. V redu. Imaš avto ali kaj podobnega? Ne. Baba, veliko ljudi. Pridi sem. Imaš kakšno identifikacijo pri sebi? Ne. V redu. Zakaj imaš spuščene hlače? Ker mi hlače ne pašejo. To so kolesarske kratke hlače, ki mi ne pašejo, vidiš? Res so olapne. Torej imaš hlače čisto dol, tako? So ohlapne, dobesedno. Če naredim korak, mi padejo dol. In sem brezdomc, zato nimam oblačil, ki bi mi prav ustrezala. Prebral ti bom nekaj prav, ker si trenutno pridržan. Ne smeš oditi. Imaš pravico molčati, vse, kar poveš, se lahko in se bo uporabilo proti tebi na sodišču. Imaš pravico govoriti z odvetnikom in da je on ali ona prisoten s tabo med zaslišanjem. Če si ne moreš privoščiti odvetnika, ti bo eden dodeljen, da te zastopa pri vsakem zaslišanju, če to želiš. Te pravice lahko kadarkoli uveljaviš in ne odgovarjaš na moje vprašanja, niti ne daješ izjav. Razumeš svoje pravice? Ja. Kaj se dogaja? Uporabljaš Wi-Fi? Ja, uporabljal sem Wi-Fi, ker sem se izgubil in mi je telefon ugasnil, zato sem tam polnil telefon, svoje stvari sem imel tam in ga polnil in Wi-Fi tam ne dela. Zato sem prišel sem, da uporabim Wi-Fi, da lahko grem naprej, ker nimam GPS-a in nimam kam iti, zato poskušam priti do Jacksonvilla, do hiše svojega bratranca. Ja. In on mi bo zagotovil prostor za bivanje. No, Brandon najprej trdi, da so mu hlače prevelike, potem pa, da se je čistil. Policisti pravijo, da vedo, kaj so videli. Po poročilu o incidentu citiram. Ko je Brandon opazil, da sem policistka, je takoj začel vleči hlače gor in spustil pulover, da bi se pokril. Osebo so opazili pri vedenju, ki je bilo skladno z vulgarno in nespodobno izpostavitvijo svojih spolnih organov pri vhodnih vratih Taco Bella. Brandon je sprva povedal, da je uporabljal Wi-Fi v Taco Bellu, ker Wi-Fi v Starbucksu ni več deloval. V vlogi je nadalje zapisano. Opozoriti je treba, da je Brandon stal na javnem prostoru, ki je bil lahko dostopen in viden tako prometu z vozili in pešcem, kot tudi zaposlenim znotraj Taco Bella. Ali imate osebni dokument pri sebi? Ne potrebujem ga iz vaših žepov ali kaj podobnega. Ampak povejte mi svoje ime. Brandon. Črkuj mi ga. Brandon. Brandon, kakšen je tvoj priimek? IRI. IRI. Z-A-R-I. Irizari, kakšen je vaš datum rojstva? Imaš srednjo začetnico, Brandon? Ne vem je. Če jo mami ne poznam. Ali imate dovoljenje? Ste kdaj imeli dovoljenje izven Floride? Ne. Kje ste ga imeli? Samo na Floridi. Ste živeli samo na Floridi, niste pa nikoli imeli vozniškega dovoljenja. Ne, imel sem vozniško dovoljenje, sam že nekaj časa ga nimam. Kje ste imeli izdano vozniško dovoljenje? Na Floridi. Na Floridi. In ne veste svojega srednjega imena? Ne.
In to je IRIZARV? Ja. Zari? Ali morda nedovoljeno vstopajo ali kaj podobnega. Ne, človek. Tvoj penis je bil zunaj, ko sem prišel do tebe, potem ko so rekli, da si se samo zadovoljeval. Torej, kaj je s tem? Čistil sem se. Ti čistil si se? Ja. Ali se običajno čistiš pred odprto trgovino? Nisem vedel, da so tukaj kamere. Nisem mislil nič slabega, samo čistil sem se. Imel sem nekaj na modih in me je srbelo. Nisem se hotel razgaljati ali kaj podobnega. Charlie 2, 24, telefon. Ali lahko kopiraš enega do konca delovišča pred? Ja, nisem se tuširal ali karkoli že, kakšen mesec, tako da. Ime bo Brandon, Bravo, Romeo, Alpha, November. Delta, Oscar, November, srednje oziroma popravek priimek. India, Romeo, India, Zulu, Alfa, Romeo, Romeo, Yankee. Datum rojstva bo. Prebrali so mu pravice. Samo sekundo mi dajte, bom ga kontaktiral. Toda osebje Taco Bell je bilo zgroženo nad tem, kar so videli. Kaj se danes dogaja? Stal je prav tukaj. Če želite videti, kje sem zdaj, Z veseljem bi. ne, ni na posnetku. V redu. Pojavil se je ravno v popolni slepi pegi kamere. V redu, nimam proti zdrsnih čevljev, zato nočem iti nazaj tja in si zlomiti vratu. Če ga ni na posnetku, potem ni pomembno. Popolnoma ni na kameri, tam, kjer je senca. Kot da je vedel, kam mora iti. Šla sem na stranišče in lahko si ga videl v tem oknu. In me je res prestrašil. In sem si rekla, ojoj, On je v tistem stranskem oknu. on strni. In šel je na stranišče. Pa sem šel na stranišče, ko sem šel mimo, sem hotel potrkati po steni, pa reči, pejt stran. Tega moškega sem že imela tukaj in sem ga že prej prosila, naj odide. Nikoli nisem vedela, da to počne, kar me je precej zgrozilo. To sem videl. Kaj? Kaj si rekel? Videl sem ga. Kaj si rekel? Samo videla sem ga, kako strmi in me je prestrašil. Torej res si ga videla. Torej je on tisti, s katerim želiš govoriti. Hočeš priti sem? Seveda. Torej, očitno je stal v istem kotu, ker sem se ustavila. Sveta mati, res si bom zlomil vrat. Ja, torej si videl, stal je v tem kotu, kaj ne? Ja, In kaj si potem videl, ko si šel mimo njega? komaj sem videl, da ima roko na njem. Torej sam, ja. In ja, In njegov telefon je bil tudi tak, v redu, torej je nekaj gledal. nekaj je gledal in uporabljal desno ali levo roko. Imel ga je, telefon je imel v naročju. Kar nadaljujte, imate osebi dokument pri sebi? Ne. Mi ga lahko prinesete, šef? Mi ga lahko prinesete? Ali ga imate? Lahko preverim, moral bi biti v mojem avtu, skoraj nikoli ga ne vzamem ven. Ste vedno delali pri, imam občutek, da sem že govoril z vami, iz nekega razloga. Tukaj sem kar pogosto. Si bil kdaj poklican na blagajno na drugi strani mesta? Tam si včasih delal, stari. Od tam te poznam. Ja, tam sem delal, pa so mi ponudili službo tukaj bliže. Seveda, prijatelj. Bi bil pripravljen napisati pisno izjavo o tem, kar si danes opazil? Ja. Bi res? Cenim to, bom šel po to. Vem, da je kar pestro. Se boš vrnil noter? Ja. Ja, vse bom prinesel nazaj noter s tabo in imel bom pero ter pripravil vse za zapis. Prav? Cenim to. Ko končaš, odpri vrata. Knjižna hiša bo sledila cesti. Samo spraviti ga moram k izjavi. Si videl še kaj drugega, Herši? Kaj? Je še kaj drugega? Samo poskušal si očistiti jajca in je preprosto padel ven. Samo čisto jih je. Ja.
Nočem biti oseben, ampak imam bolhe v jajcih in me srbi. Odvisno je od tebe, tvoja odločitev, prav? Ta zgornji del je tvoja odpoved, s katero praviš, da ne želiš nadaljevati. Ti si žrtev. Na koncu dneva je tako, kot je. Kar si danes videl, ni prav. To ni nekaj, kar bi moral videti, kaj ne? Ne glede na to, kdo je to, si ti žrtev kaznivega dejanja, prav? Torej, zgornji del pomeni, da ne želiš nadaljevati, spodnji del pa pomeni, da želiš nadaljevati, prav? Torej, samo enega od teh izpolniš zame, jaz pa imam še nekaj zate. Imam eno vprašanje. Ja. Zelo sem radoveden, ali je to še vedno počel, ko ste vsi prišli? Ko sem prihajal, sem bil malo pozen. Očitno je bil klic, ki je prišel, torej, ko ste to opazili. In potem, ko prihajam, je še vedno na parkirišču in se razgalja. Vendar v tistem trenutku ne izvaja dejanja. Bil sem samo radoveden. Nisem vedel, ali mi lahko poveste, ali ne. Ja, Nimam pojma, kako je temu tipu ime. tega ti ni treba zapisati. V redu, torej samo moje ime in priimek. Ja, to je vaša odpoved, ki je nočete uveljavljati. V redu, ja. Nimate, v redu. Ja, samo ime in priimek. Če dobi prepoved vstopa, je to dovolj. Vaš podpis tukaj zame, oprostite. Ne vem, kako recimo čistiti stvari. To je, sploh ni čisto. Izgovoriš, kakor želiš, no, ne? Mislim, a razumeš, kaj sem napisal? Roko na sebi, predvidevam, da misliš s tem, da ima roko na svojih genitalijah. Ja. Ja, v redu, razumem te, prijatelj. Bi lahko dvignili svojo desno roko zame? Prisegate, da boste povedali resnico po svojih najboljših močeh. Da. Tukaj boste podpisali zame. Seveda. Sovražim svoj podpis. Skoraj v redu je, prijatelj. Vse je v redu, prijatelj. Pri tem gre veliko više kot pri tem. Se zgodi na enak način. Iskreno. Presenečen sem, da se sploh še spomnim, kako se podpišem. Torej, to je moj priimek, v redu. To je. In potem je to današnja številka primera. V redu. To je vaša brošura. To damo ljudem, ki so žrtve kaznivega dejanja. Ali želite kopijo tega? Ni. Ne, mislim, da ne. Torej, če želite samo napisati svoje ime in podatke ter telefonsko številko, vam ni treba napisati svoje številke, lahko napišete številko trgovine. Iskreno ne želim kar tako povedati. Ne vem, ampak lahko pogledam. To hitro preverim, v redu. Po poročilu o incidentu citiram. Po pridobitvi tako Rylandove ustne kot pisne izjave in mojih opažanj je bilo ugotovljeno, da je Brandon Irizarry razkazoval svoje spolne organe in to storil javno na zasebni lastnini Taco Bella, v prometnem lokalu, kjer so bila vozila še vedno v drive-thru. Zdaj si morda mislite, v redu, epizode je konec, aretiranje in tako naprej. No, obstaja še ena stvar, ki jo je imel Brandon pri sebi, zaradi katere je ta primer dobil nov preobrat. Imam hišno ribico. Tudi jaz. Kje je tvoja hišna ribica? Tam čez, je v veliki posodi tam čez. To so vse tvoje stvari. Ja. Hej, tam je nekaj. Tukaj, dobesedno 1,5 metra od tam, kjer si sedel. Mislil sem, da ima nalogo. Ne laže, ima hišna ribica, res ima hišna ribica. Ena ribica, 2 ribici. Ja,
Ne vidim nobene hrane za ribe. Kje je hrana za ribe? Kje? Verjetno v moji knjigi. Torbi. Temu se reče prezračevalnik. Hej, zakaj si naredil to pred njihovimi vrati? Sem. Ne zanikaj tega. Kdo drug bi prišel srat pred tvoja vrata? Nimam ničesar za povedati. Ja, ker si ga že sral. Nisem ga. Nekdo je dobesedno posral njihov hod. Bili so še drugi ljudje tukaj. Jaz nisem vzel. Nisem tega. To je to. Prepričan sem, da imajo kamero. Ja, nekateri. Je sveže, še vedno so muhe na njem. Nisem dojenček, veš, samo na stranišče grem. Javno. Danes jih res nabira, stari. Mislim, da zmaguješ. Je zdaj sem tudi jaz zgrožena. Ali je vse skupaj le naključje, ali pa vse vodi do enega zaključka. To ni videti dobro, prijatelj. Nocoj ni bilo dobro zate. Kaj? To povem naravnost. Ne, poskušaj mi zdaj reči, da sem pravkar gledal pasje sranje. Trenutno imam 10 psov, celo želene imam pse. In v teh 10 letih in pol sem nažalost videl veliko človeških iztrebkov pri tem delu. Zato naj mi nihče ne govori, da je to naredil pes. Povem vam, kaj sem videl jaz in kaj so videli priče, greste v zapor, prav? Mislim, celo tvoje spodnjice so dol, stari. So na pol dol. Čistim se, ja. Če me vidiš, vse me srbi zaradi ugrizov na rokah. Vse, kar... No, greš v zapor. Plastična vrečka. Nekaj na tvoji strani, hočeš jih odgnati, ker me poskušajo vzeti kot enega izmed njih. Aktiviraš in najdi enega v M. Daj jih, obuj si natikače nazaj. Zakaj sem aretiran? Zaradi nespodobnega in razuzdanega razkazovanja. Kaj je to? To pomeni, da se razgaljaš, ne na javnem mestu. Je to kaj takega kot hujše kaznivo dejanje? Je to kaznivo dejanje ali kaj? Mislim, da bo to prekršek. Nimate predhodnih obsodb. Zato? Ne. Tega še nikoli nisi počel druge? Ne, v redu. Torej bo gospod Moon. Počakaj. Lahko dobim tvoje ime najprej. Moje hlače mi padejo dol. Potegni jih gor. Lahko nekaj prosim? Lahko imam nekaj stvari pri sebi? Tvoje torbe grejo s tabo. Tvoja hrana je pokvarljiva. Ne moremo je vzeti v zapor, zato jo bomo zavrgli. Torej ne gre na policijsko postajo, gre v zapor. Tvoja konzola in vse take stvari. Vse, kar je v teh torbah, gre s teboj. Redo? Sedi. Moj telefon je še vedno na... Imam te. Brat. V redu, razumem. Brandon, rekel si, da so te že aretirali? Ja. Zakaj? Bile so manjše kraje, dobil sem. Kako se je že rekla? Obtožba pobega. Dobil sem obtožbo zaradi poškodovanja tuje lastnine. Mislim, da je to. Nisem prepričan, kateri še. Mislim, da tudi upiranje aretaciji. Ali je to obtožba za pobeg?
Ja, dobil sem obtožbo za pobeg, ker so me poskušali spraviti na prisilno zdravljenje, na koncu pa so me aretirali. In dobil sem panični napad in pobegnil, ker sem namesto tega želel iti v psihiatrično bolnišnico. In vse to se je zgodilo v Južni Floridi? Ja. Brandon Irizarry je bil prepeljan v okrožni zapor Flagler. Kar se tiče njegove hišne ribe, so ji policisti kasneje dali vzdevek Baja Blast in jo prenesli v okrožno društvo za zaščito živali. Spletni sodni zapisi kažejo, da se je Brandon Irizarry odpovedal pravici do dodeljenega zagovornika in se izrekel, da ne ugovarja obtožbi. Po poročanju naj bi dobil pogojno kazen. Nato je kršil pogoje pogojne kazni, ko je bil aretiran v začetku junija. Zaradi te kršitve je moral v zaporu preživeti 120 dni. Hvala, ker ste poslušali to epizodo oddaje Inside the Crime. Sem Elizabeth Milner in se vidimo spet v ponedeljek z novim primerom.